Darja Pajk je diplomirana delovna terapevtka, višja svetovalka na področju socialnega varstva. Med njenimi znanji so tudi veščine za uporabo znanj z področja realitetne teorije, nevrolingvističnega programiranja, coachinga in mediacije. Dela v varstveno-delovnem centru Tončke Hočevar kot vodja enote Zelena jama. Zaradi progresivne izgube sluha je sčasoma popolnoma oglušela. Zato je danes uporabnica dveh polževih vsadkov. Dejansko si popolnoma izgubila sluh in ostala gluha. In če nam boš lahko lepo, prosim, Darja, povedala, kako se počutiš zdaj, ko si se vrnila v svet zvoka? Ja, najprej lepo zdrav vsem in hvala za povabilo. Res je, imam dva polževa vsadka. Prvega sem dobila leta 14, drugega pa v lanskem COVID letu. Kako se počutam, ko sem se vrnila v svet zvoka, lahko rečem, da leta 2014 je bilo res tisto magično leto, ki mi je dalo peruti, da odletim. Mislim, resnično je bilo nekaj neizmernega, ne? Neizmerno lepega to, da sem lahko ponovno zaslišala. Ni pa bilo to tako čudežno, kot se opisuje kje na Facebooku, ne? Da kar si daš gor procesor in potem slišiš in potem kar razumeš zdravnika, ko ti nekaj govori. Jaz nisem nad slišala, nič razumela. Groza me je bilo, vrtel se mi je film, kako bom pravzaprav živela, če ne bom slišala, ne? Imela sem tudi, bom rekla, ti strah, kaj pa če zadeva ne bo funkcionirala, ne? Moram reči, da potem, no, ko pa je, ne, tekom pol leta, ko sem dosegla stopnjo razumevanja, normalnega razumevanja, brez dodatnih pripomočkov, ne, je bilo res to tisto fenomenalno, ne. Moram pa reči, da z drugim vsadkom pa nisem tako zelo pridna, ne, tudi pa svoje rehabilitacije, ne, ker rehabilitacija je izjemnega pomena, ne, in tvoja motivacija, ne, zaradi tega, ker se še vedno zanašam, aha, saj na levi strani pa dobro slišim, ne, in me je nedavno logopedinja malce skregala, da moram pa se mečkan skapuzeti, pa malo bolj delati, ne, tako da je to pač, da je v mojem planu, ne. Torej, kot poudarjaš, je izjemno pomembno, da so ljudje odgovorni, ne, ko prejmejo pripomoček, da se pravzaprav naučijo tudi z njim slišati, zelo všeč mi je, da kako razmišljaš. Pa me zanima še, kako danes govoriš lahko po telefonu, gledaš televizijo, komuniciraš po Zoomu, s čim si pomagaš, katere tehnične pripomočke uporabljaš? Ja, to je tako priljubljeno vprašanje, bom rekla, in potem mogoče razočaram ljudi, ko rečem, da pravzaprav skoraj da ne uporabljam drugih pripomočkov razen vsadka in pa ure, če sem doma sama, ne, se pravi vibratorske ure. Včasih si pomagam z audiolinkom, ne, to je neke vrste dodatni ojačevalec zvoka, ne, in pa Arton 3 Max, ne, ki je tudi dodaten ojačevalec, ne, je pa pri meni malce zapleteno, ker imam procesorja, ki sta, bom rekla, dveh različnih starosti in nista oba še na Bluetooth, ne, tako da je to malo zapleten postopek, ki če ga dalj časa ne uporabljaš, ne, potem kar pozabiš, ne, kako moraš zadevo povezati. Tako da ni vse, bom rekla, v tehničnih pripomočkih, ker ti to vzame tako zelo veliko časa včasih, da se ti potem lahko življenje vrti samo še o tem, a imaš vse sabo, ko greš nekam, a se boš znal priklopiti, a bo delal internet, a je Wi-Fi tam naokol in življenje gre mimo tebe, potem ko ti razmišljaš samo o tehničnih pripomočkih. Ja, zanima me še v nadaljevanju, Darja, zakaj je pomembno, da človek dela na sebi in kaj naj to delo obsega?
Ja, predvsem je pomembno to, da si sposoben potem se nekako reka postaviti zase, a ne? Da lahko enakovredno pravzaprav participiraš v družbi. A ne? Zaradi tega, ker okvara sluha je, bom rekla, ni samo izguba sluha, pa nerazumevanje. Gre tudi za to, da se ljudje pogosto umikamo iz okolja, a ne? Se ne počutimo neenakovredni, ampak ne počutimo se sposobni enakovredno participirati v eni skupini in pogosto se nam pojavljajo težave, ali bomo postavili vprašanje, kako bomo izpadli, ko bomo postavili mogoče napačno vprašanje, ali pa je tema že šla mimo, pa smo mi majčkan v zaostanku. A ne? Tako da včasih je to zelo neprijetno in zaradi tega je nujno potrebno, a ne? Da mi sami zaupamo vase, in da smo sposobni reči, oprostite, ne slišim, a ne, ne razumem povedanega zaradi tega, ker ne slišim. Ne zaradi tega, ker ne razumeš vsebine, ampak enostavno ne slišiš. In to se mi zdi tisto najbolj pomembno. Tega ne bo nihče povedal namesto nas, mi moramo to povedati. Je pa težko pridati včasih do tega, predvsem odraslim, ki so izgubili sluh v odrasli dobi. Veliko sem že povedala o tvojih pridobljenih kompetencah, pa vendarle me zanima, tudi plačuješ za to, da se izobražuješ, koliko se še izobražuješ, zakaj ti je to pomembno? Moram reči, da sem jaz po poklicu pač delovni terapeut in to je ukvarjanje z invalidnostjo, z ljudmi. Ko sem začela študirati delovno terapijo, a ne, še nisem izgubila sluha, ne, izgubila sem ga potem, a ne. In mogoče včasih tudi zato lažje nekati študij, delo na sebi, so bolj, bom rekla, usmerjeni na poklice, kakšen je delovni terapeut oziroma poklice, kjer delaš z ljudmi. Nekatere študije sem si plačevala sama, seveda, vedno sem pač poskušala tudi predstaviti, kaj ta študij pomeni, kakšna pridobitev je ta študij zame, pri meni v kontekstu z delodajalcem, se pravi, kaj delodajalec pridobi s tem, ko se jaz izobrazim na določenem področju, a ne? In na nekaterih, bom rekla, izobraževanjih, a ne? Seveda je delodajalec pač pomagal, a ne? Je pa bilo potrebno fajn utemeljiti, pa dobro utemeljiti, a ne? Zakaj to potrebuješ, a ne? Neurolingvistično programiranje pa je bilo organizirano pred časom, me pa povabila ena gluha znanka, a ne, organizirano je bilo prav za gluhe, za tolmačem in takrat bom rekla, da se prvič nekako bolj spoznala tudi za tolmačenjem, a ne, in takrat bi tudi meni tolmač izjemno koristil, ker sem lahko brala z ustnica, ne. Ker v tistem obdobju, ko sem jaz to študirala, pač dejansko nisem za slušnim aparatom skoraj nič slišala. Pa me zanima, Darja, zakaj je po tvojem mnenju pomembno, da človek pozna tako svoje pravice, kot tudi obveznosti? Ja, pravice predvsem zato, da se zna postaviti zase, da lahko pove, a ne, to pa to potrebujem, a ne, to pa to je zapisano, a ne, to mi dejansko pripada. In ni vse imamo zapisano. Slovenija ni neprijazna do invalidov, Slovenija je zelo prijazna do invalidov. A ne? Moramo pa res, a ne, si prebrati, kaj se nam ponuja, ali pa povprašati. Danes smo zvedeli že zelo veliko stvari, a ne, tudi prilagoditev delovnega mesta, a ne, bom rekla, pomoč pri plačevanju slušnega aparata, meni je delodajalec, ne vem, mislim, da pred 15 leti, a ne, sofinanciral nakup slušnega aparata, potem FM sistem, da sem lahko dejansko delala na delovnem mestu. Sem pa to tudi utemeljila na takšen način, da potrebujem boljši slušni aparat zaradi mojega dela. A ne? Tako da to se, bom rekla, da se pa res moraš znati postaviti zase. A ne? Seveda moraš pa potem, bom rekla, tudi nekaj vrni delodajalcu. A ne?
z dobrim delom, ne? Kar je bilo pa tudi danes že poudarjeno in rečeno, ne gleda se več toliko invalidnosti, to je pač poznano, tudi ne sme se, bom rekla, predvsem v Evropi, ne? Če se fokusiramo na ta del, gledati na invalidnost, ne? Gre se za to, ali delavec dela dobro, ali delavec ne dela dobro. In če se zatekaš, reka, jaz sem pa invalid, a ne pa tega ne morem. Jaz pravzaprav nikoli ne rečem, da sem invalid, ne? Jaz pač ne slišim oziroma imam okvaro sluha, lahko pa rečem, jaz sem gluha, uporabljam pa že vsadek. Fantastično razmišljanje, mogoče še za konec. Skrbiš tudi za fizično kondicijo in zanima me mogoče, kaj najraje bereš? Za fizično kondicijo pa v zadnjem času res dobro skrbim, moram reči, odkar imam psa, a ne, imam velikega Gordon Setra, ne, in moram res biti z njim 3 ure fizično aktivna, ne, če hočem preživeti kolikor toliko mirno noč, ne, brez da bi imel on potrebe potem, da me tudi po noč preganja naokoli. No, mečka za hec, ampak resnično, ne, res skrbi za mojo fizično kondicijo, ne, in udejstvovanje. V zadnjem obdobju pa berem zelo veliko vzgoji psov, o negi pasje dlake, a ne, in bom rekla o lovu, ker je pač lovski pes, a ne, in se moram dejansko tudi veliko izobraziti, a ne, iz tega področja. Drugače pa ja, kaj rada berem, a ne, bom rekla, res knjige, kakšne za osebno, osebnostno rast. Pogosto preberem realitetno teorijo, ker se mi zdi, da oziroma teorijo izbere, a ne, ki vedno pač ponavlja, ne, da je naša izbira, da se mi odločamo, kako bomo ravnali v določenih pogledih. A ne. Včasih pa tudi kakšno, čist bom rekla, tako brezvezno stvar, da zapolniš, da zapolniš dan, a ne, da se spočiješ od vseh, bom rekla, zunanjih dražljajev. A ne. Res pa, da nikoli ne berem tračno vidstvo. Darja, izjemno mi je všeč, da si pridobila psa, ker vidim, da izjemno dobro vpliva na te, tako da evo še ena dobra spodbuda za naše udeležence, sicer pa se ti ob koncu najnega pogovora iskreno zahvaljujem za tvojo zgodbo in koristne nasvete, ki so nam vsem lahko v navdih in spodbudo na nadaljni življenjski poti.